Pred nami pa, dame in gospodje, sedma točka sporeda pod pokroviteljstvom Nove Ljubljanske banke. In štart je dan. Kdo je najbolje poštartal? Mislim, da štirica. Iza, tam po zonani strani, na zadnjih dirka v Ljutomeru, je Marko Slavič mlajši dejal, či Iza dobro poštarta, či vodi dirko, potem je to njena prednost. Bomo videli, ali bo temu res tako. Proj se Nibe na drugi poziciji je na notranji strani, sončni žarek pa se je prebil že iz zadnje vrste ali iz tiste druge vrste naprej z Francem Orthaberjem. Sončni žarek izvrsten, osebni rekord 1.14.7. Gre pa za sedemletno kobilo potomko Gert Novembra in Sunday Plešur. In to sta vodeča dva, Iza in sončni žarek, potem je na notranji strani Projsen Libes, Ive Dolžanom in Mirabela s Jože Judežom. To je drugi par, odlično se drži Grace B. Grace B je v Ljutomeru zadržano kasala tisto najhitrejšo dirko, potem pa na silovit finiš premagala ostale vse in zaostala tam samo za Ferragamom. Torej, Johave nekako skupaj z Grace B, to je tisti tretji par, četrti, kajti Iza vodi tole dirko, ob boku sončni žarek, potem je Projsen Libe, Mirabela na notranji strani in Johave že na peti poziciji in seveda še nismo pred koncem drugega kroga do ciljne črte in še en krog, to je še pred devetimi kobilami, ki so na stezi, zaenkrat nobene diskvalifikacije, kar pomeni, da kasajo pravilno in čisto. Še vedno vodstvo Iza z Markom Slavičem mlajšim, sončni žarek po zonani strani Grace B. In Johave se je pridružila temu boju za vodeče pozicije. Tesno, sila tesno je to bilo, Projsen Libe v galopu, nekaj se je dogajalo sicer tam, vendar Iza še vedno vodstvo. Sončni žarek spremlja druga vrsta, Mirabela in Grace B. Johave je največ izgubila z Mirkom Gregorcem v tem zavoju, v tisti gneči, kaj se je godilo, vendar sedaj Johave in Mirko Gregorc pripravljata napad. Grace B tudi, Grace B napada prvi dve vodeči poziciji. Iza izgublja pozicijo, sončni žarek trenutno v vodstvu s Francem Orthaberjem, v ozadju pa pritiskata na njega že tudi Grace B in Johave. Seveda treba kon hitrej. Vseeno hitreje teči, če hoče v zavoju prevzeti vodstvo. Na notranji strani sončni žarek. Ali je Franc odpeljal taktično izrelo, zrelo dirko? Ali Grace B z Urošom Bernardičem? Ali Johave po zonani strani? Kdo zmaguje? Ali sončni žarek, ali Grace B? Grace B! Grace B, sončni žarek, Johave. Neuraden prihod skozi cilj.